Gregor, malo se bova pogovarjala o tvojih balinarskih pričetkih, pa me zanima, kdo te je nadušil za balinanje in kje si pričel? Dobro, najprej se lep pozdrav sem skupaj nad balinanjem in navdušil star ata, ki je v bistvu on je pripeljal iz Primorske balinanje v Ljubljano, v Polje, tam, kjer je bil doma. Včetka smo polniki metali tam še s kamni in starejši nas niso pustili, vmes so nekaj še nogomet treneril. Pa sem se pa pač odločil doma s starši, ki je tudi oči bolinar, sem se pač odločil, da bom nadaljeval bolinarsko kariero. Si nosilec prve kolajne za Slovenijo, takrat še v mladinski reprezentanci in to v hitrostnem zbiranju. Kako se spominjaš te kolajne? Ja, to je nekaj najlepšega, kar se lahko zgodi. Ne. Mislim, prva medalja za samostojno Slovenijo v balinanju kot mladinc. Spomnim se edino enega dogodka, ki mi je ostal v spominu, ko smo imeli še kvalifikacije za naprej, za med 8 in za med 4, je sredi, takrat, ko je tolko Italijan Rosati, je sredi, kjer je imel zelo majhen rezultat, da tudi ne bi prišel naprej, je so ugasnene luči. To mi je najbolj ostalo v spominu. Preboj v člansko izbrano vrsto leta 94 prvič na Evropskem prvenstvu v Zagrebu in takoj kolajna po pravi drami. Ja, tudi tega spominjam. Ja, takrat sem bil res, sem tistega hitrostno zbijanje, sem bil kar dober. No. Vem pa, da je bilo, da smo imeli z Ivančičem polfinale neodločen rezultat, medtem ko je v drugi polfinalu je me red premagal, se mi zdi, da enega Francoza Možirona, če se namotam. Na to sva z Ivančičem tolkla še po 10 minutah, še 2 minuti v prvo zigravanje, kjer sem zmagal, se mi zdi, da je bilo 21-20, ne bom trdil. In na to čez pol ure finale, kjer pa nisem več zdržal in sem izgubil finale 35-28. No, kolajn si usvojil še kar nekaj v svoji karieri, po nekajletni pauzi, ponovno vrnitev pred 2 letoma, ko si nastopil na zadnje, ne bom rekel zadnjič, ampak na zadnje, za Slovenijo in sicer v Alasiju, bronasta kolajna. Kako vidiš oziroma kako gledaš na to kolajno s Tadejem Prebrujem? Ja, po dolgem cajtu sem bil zopet izbran v reprezentanco. Ja, sigurno so se te mlajši, ki prihajajo za nami, se vidi, da veliko boljši igrajo, da imajo tudi mogoče drugačno taktiko. Vidi se, da nas je mogoče že malo čas povozil in je prav, da silimo, mislim, da gonimo naprej mlajši kader. Če bi nekako primerjal tisto obdobje 90-ta leta, ko si bil še sam v rosnih mladih letih, pa recimo ta zadnji nastop v Italiji, kdaj je bilo lažje oziroma teže zmagati? Takrat, v 90-ih ali zdaj? Jaz mislim, da sigurno, da bi mi je bilo zdaj teže zmagati. Ne? Takrat, ko smo bili mulci, pa to smo bili skos na balinplacu, je tudi tako, da sem bil takrat res en izmed boljših na svetu v tem hitrostnem zbijanju in sem tudi, ko se malce pripraviš, veš, da ko prideš na prvenstvo, da imaš zagotovljeno medaljo. Zdaj v zadnjem obdobju je 6 disciplin, katera ti, torej na največjih tekmovanjih, katera ti najbolj ustreza? To je tako, kot da bi me vprašali, kaj je v atletki, ki je zame kraljevska disciplina park, tako kot tam na 100 metrov. No in v tej disciplini si usvojil tudi naslov svetovnega prvaka v kategoriji U23. Kako se spominjaš tega naslova oziroma tudi v hitrostnem zbijanju si bil svetovni prvak v tej kategoriji? Tako bom rekel, no, mi do z Muličnikom sva odigrala eno vrhunskih tekem, bilo je v dvorani, spomnim se, ne vem, 2000 ljudi s francoskimi zastavami in igrala so proti Franciji finale, kjer sva po 50 minutah zmagala 13-0. To je bilo, ne vem, nepričakovano, jaz sem toliko 24-24 Muličnik je ni vrgu iz 20 ven, tako da je bilo res ena izmed boljših tekem. Slovenski balinari ste nam zagotovo večkrat že pripravili res lepe trenutke, ampak sestavni del športa so tudi porazi. Kater poraz, govorim sedaj o reprezentančnih nastopih, je bil najbolj boleč? Najbolj boleč je bil siguren, se mi zdi, da je bila Kanada, kjer sem bil res malce slabše pripravljen in nisem osvojil medalje v hitrostnem zbijanju, kjer bi jo moral. Bil si član Polja, legendarnega kluba iz ljubljanskih Slap.
polje takrat nekako krojil ne samo vrh slovenskega balina, ampak tudi jugoslovanskega. Dvakrat ste uspeli priti do naslova slovenskih prvakov. In če sedaj pogledamo na današnje čase, Ljubljana je bila takrat poleg Sloge, Brda, Šiške res močna trdnjava, danes to trdnjavo brani samo Krim. Ja, vidi se, da ni mladega kadra, ni, če pogledamo, ne vem, pogledamo superligaše, ni tako, kot je bilo časi, ko si pogledal na igrišče, da smo bili sami mularija, da smo sami mulci igrali. Zdaj vidiš, da so to starejši gospodje, ki so že z nami igrali, ki so bili mlajši in še zmeraj igrajo superligo, prvo ligo in tako naprej. Žal, ni mladega kadra. Tebe je pot nanesla v Italijo, pa si se potem parkrat tudi vrnil. Spomnim se tistega, bom rekel, dramatičnega dvoboja leta 2007 na domačem terenu, takrat si nastopil za Zarjo, ko ste imeli praktično lovoriko že v rokah, pa ste jo praktično v zadnjem momentu oziroma zadnji tekmi izgubili in to na domačem terenu. Ja, zgubili smo, se mi zdi, da s Koprom, ne? Tako je. Ja, tam je bil mogoče malo, mogoče je bilo malo narobe postavljeno, mogoče tudi malce podcenjevanja. Vsi smo se že videli v Evropi, vsi smo se že videli s tistimi zlatimi kolajnami okoli vratu. Žal se ni steklo, ampak zmage in porazi so sestavni del športa. Točno tako. Če potegnela usporednico med slovensko superligo, kot najmočnejšo ligo pri nas, in italijansko serije A, tudi tam si nastopil, jasno, osvojil naslov italijanskega prvaka z ekipo San Daniele, kasneje nastopil tudi za Ponteze in sedaj nastopaš za Novento. Kakšna je razlika v kvaliteti? Tle se ne da primerjati. No. V Italiji je tako, da mislim, spalena kugla, nepribližena kugla, že težko šteješ punt, kaj da bi lahko pričakoval šele zmago. Tle pa nam vidim, ker sem tudi odigral, še zmeraj so naredi nasprotni kiks, pa se s temi zanačeš. V Italiji ga te mal boljši ga ne naredijo, ker mu daš prsti, vzame roko. Letos z Novento so kakšne možnosti za končnico? Če se ozreva malce naprej, kakšni so cilji ekipe? Žal nas je zapustil eden boljših igralcev, Tonejc, šel je v Poreč, s tem smo izgubili veliko. Prišel je Luka Baloš iz Trsta. Jaz, po mojem mišljenju, zelo težko, zelo, zelo težko, ampak se bomo borili. No. Gregor, ti si tudi nosilec, ne bom rekel prve, zato ker ni bila prva, je pa zagotovo prva moška kolajna v Petanki. Kako te je pot zanesla na Petanko? No, tle bi rekel, da tle bi se zahvalil gospodu Janezu Kubalu, ki je sploh prišel s to idejo, da bi ustanovili še Petanko zraven. Vse veste, ne, kugle so okrogle, potem je prišel Janez, nam je malo pokazal, kako se to meče. Pač sej, vsi dobri balinari skrojijo sam vrh, v Petanki tudi, so izjeme, ne bom zdaj nočem benga, da bi ga kaj užalil ali kaj. Ja, tako, no, tako da smo bili, to se pravi, to je bilo 2 leta nazaj, ali 3? 4. 4 leta nazaj, ja. V Bolgariji, no, kjer smo igrali Evropsko prvenstvo trojk. Tle moram izredno pohvaliti Žana Rodeta, ker če bi bil pokal za najboljšega bližavca, bi si ga sigurno on zaslužil. Pa so pa še mi dva z oprešnika malo dodala in smo prišli do te željene medalje še v trojkah. Ja, 4 leta ni bilo evropskih prvenstv, tako da naslednji, pravzaprav še ta mesec te čaka nastop in branitev tega brona v francoskem Albertville. Kako ste se kaj pripravili na to tekmovanje? Reprezentanca je praktično ista. Reprezentanca je zbrana ista, tle edino je zamenjava, je Dovžan. Dovžan se je odpovedal za to, ker pričakuje naraščaj. Srečno. Srečno. Tako da je tlej prišel zdaj Novak Robert iz kluba Hribovcev. Jaz mislim, da znamo odigrati tako, kot smo odigrali.
Upajmo na najboljše. Moja obljuba še vela, torej uvrstitev v četrtfinale, pomeni mojo pot v olimpijsko mesto. Tega se sigurno veselimo in zaradi tega bomo tudi igrali in kopali, da se vidimo v Albertvillu. Srečno, Grega. Hvala.